Pozdravljeni. Za sezono 2021 pripravlja Pirelli čisto nove pneumatike. Marsikateremu navdušencu se bo zdelo malce čudno, kajti v sezoni 2022 bomo prvič videli v Formuli 1 pneumatike, katere uporabljajo 18-palčna platišča namesto 13-palčnih. Torej, zakaj je prišlo do te spremembe? Na začetku moramo razumeti, da Pirelli je bil dobesedno prisiljen v spremembe. Bolidi Formule 1 so se zelo spremenili v zadnjih letih in najprej moramo razumeti nekaj bistvenega. Namreč pneumatike, ki smo jih videli v zadnji sezoni Formule 1, tisti v 2020, so to potankosti enake pneumatikam, ki smo jih videli sezono poprej. 2019. In tu se moramo zavedati še enega dejstva, da tiste pneumatike iz 2019 so bile razvite na osnovi podatkov in bolidov iz sezone 2018. Torej, jasno je lahko vsakomor, da so se sile, katere delujejo na pneumatiko, bistveno povečale. Od konca sezone 2018 do zaključka sezone 2020. Seveda, tisto, kar smo videli na veliki nagradi Velike Britanije, je bilo neke vrste zadnje opozorilo. In tu ne gre spregledati, da ni bil edino Lewis Hamilton, pa tudi Valtteri Bottas tisti, ki je imel težave s konstrukcijo pneumatike. Imel jih je tudi Carlos Sainz mlajši. In po pričevanju tudi pri ostalih ekipah je manjkalo morda 2-3 kroge, da bi bili v isti situaciji. Razumeti moramo tudi, zakaj je do tega prišlo. Enostavno, kot sem povedal, zvečale so se sile, ki delujejo na pneumatiko. In tu lahko gledamo po različnih zornih kotih na to problematiko. Seveda, zvišala se je moč pogonskega sklopa in to deluje na pneumatiko, predvsem pri pospeševanju. Ker se tiče tiste hitrosti skozi ovinek, smo videli, da je bistveno večja v današnji Formuli 1, se rekordi podirajo pravzaprav na hitrosti skozi ovinek. In kaj pomaga iti hitreje skozi ovinek? Aerodinamični oprijem. Da bomo bolje razumeli, o čem govorim, sem kot ponavadi izbral maketo. Tokrat Williams F2W11, letnik 86. Ni sodobna zadeva, a mislim, da dovolj dobra, da bomo videli, o čem govorim. Razumeti moramo, da sodoben bolid Formule 1 generira oprijem z prednjim in zadnjim aerodinamičnim stabilizatorjem in predvsem ravnim dnom. A vsa ta sila, ki jo generira aerodinamika, je usmerjena navzdol in se prenese na pneumatike. Ne smemo pozabiti, da so pneumatike edina zadeva, katera drži stik s podlago. Torej, tista sila, ki jo generira aerodinamika, se more nekako prenesti dol in prenese se skozi pneumatike. Teorija pravi, da aerodinamični oprijem začne delovati tam okrog 120 km na uro, v tisti polni moči se začne izražati tam nad 160 km na uro. In seveda, ker so te sile tako močne, moramo tudi razumeti, da vzmetenje, katero je na prednji in zadnji osi, mora biti izjemno togo. Zakaj je to tako pomembno? Enostavno zato, da ne bi bolid se dvigal in spuščal sorazmerno s hitrostjo, katero bi dosegal. Naprimer, na ravnini bi bil pritisnjen ob tla, medtem ko bi začel zavirati, bi se nenadno dvignil, ker bi sile popustile in tako še zmanjšal tisti oprijem. Zato so, kar se tiče vzmetenja, to se pravi izbora blažilnikov ter vzmeti, izjemno togi. Pneumatika kot taka zato prevzame funkcijo tega in ker na pneumatiko delujejo tako visoke sile,
se ta tudi deformira. In prav na to deformacijo pneumatike igrajo mnoge ekipe, zato da dosežejo tisto želeno temperaturo. Ste se kdaj vprašali, zakaj v Formuli 1 je predpisan minimalni tlak v pneumatike in ne tisti optimalni oziroma maksimalni? Zato, ker ekipe pravzaprav igrajo na to, da bodo čim več energije spravile v pneumatike. In vemo, nižji kot je tlak v pneumatiki, bolj se ta deformira in več energije zbere, bolj se segreje. Zato Pirelli predpiše minimalni tlak. V Veliki nagradi Britanije smo dobili zadnje opozorilo. Zato je Pirelli bil primoran nekaj narediti. Seveda, spomnimo se lahko izjave, da to znižanje aerodinamičnega oprijema, katerega si želijo doseči pri FIA za sezono 2021, je več kot dobrodošlo. A Pirelli ne sme zaupati temu, da te omejitve, ki jih je uvedla FIA, bodo v bistvu delovale. Zato so napravili novo tipologijo pneumatik, katero bodo rabili samo eno sezono. A nova pneumatika bo v bistvu nova, samo kar se tiče konstrukcije. Mešanice bodo ostale enake. Seveda klicali jih bodo C1, C2, C3, C4, C5, ampak trdote bodo dobesedno iste od tistih, ki smo jih videli sedaj. A kljub temu ne bo primerjave med tistim, kar smo videli v sezoni 2020 in tistim, kar bomo videli v sezoni 2021. Namreč, pričakujemo lahko, da bodo bolidi bistveno počasnejši. Namreč, pri Pirelliju so naredili bistveno bolj toge pneumatike. Videli smo jih kot test na Veliki nagradi Bahreina, seveda v prostih treningih in seveda v Abu Dhabiju. Ekipe niso bile zadovoljne s tisto pneumatiko, kajti, kot sem povedal, daje v osnovi manj oprijema. Težje jo je deformirati in če jo je težje deformirati, v bistvu zbere manj energije. Zato sem izbral malce podatke. Kaki so bili tisti minimalni tlaki, ki so jih predpisali pri Pirelliju za te testne pneumatike. In bilo je izjemno zanimivo. Kajti, če primerjamo pneumatiko, katera je bila testna in predvidena za sezono 2021, z isto mešanico v 2020, bomo videli, da tisti za sezono 2021 imajo bistveno bolj nizki tlak. In govorimo, da prednja pneumatika je imela najnižji predpisan tlak 21 PSI v Bahreinu, govorim, to se pravi 1,5 PSI manj, medtem ko tiste zadnje so imeli minimalni predpisan tlak 20,5 PSI oziroma 0,5 PSI manj. V formuli 1 se uporablja to mersko enoto za tlake, to se pravi pound per square inch, oziroma 1 PSI je nič, celih nič, 6, 8, 9 bara, ukolikor hoče kdo to pretvarjati. A vseeno, videli smo, da zato, da pri Pirelliju bi dosegli tisto delovno temperaturo, so bili primorani znižati tlak v pneumatiki, kar pa mnogim ekipam ni pomagalo. In seveda, da se ustavimo malce pri tlaku, ste morda marsikdaj tudi zasledili, da sredi dirkaškega vikenda, ukolikor ekipe niso bile sposobne ogreti pneumatik, naprimer, da je bilo izjemno hladno in slabo vreme, so te tlake spustili pri Pirelliju. Kolikor so se pojavljali tisti nezaželeni pojavi, kot naprimer luščenje, zrnjenje, mehurjenje, so pa ta minimalni dovoljeni tlak malce dvignili, a samo tako kot zanimivost. Kaj lahko pričakujemo v sezoni 2021, da se bo zgodilo, kar se tiče pneumatik oziroma težav, ki so povezane z njimi? Po mojem osebnem mnenju dve stvari. Tisti, ki v sezoni 2020 niso imeli
velikih težav. Bodo sicer imeli rahle preglavice, ampak če potegnemo črto, jih bodo lahko z veliko lahkoto rešili. Seveda, hitrosti se bodo znižali, kar se tiče tiste hitrosti, predvsem v ovinku, časi na krog se bodo dvignili, a nič kaj takega. Dvomim, da bomo videli tiste pojave, ki sem jih povedal prej, na teh novih pneumatikah so bolj toge in težko verjamem, da bo kdo generiral toliko aerodinamičnega oprijema, da jih bo pregreval in zato spravil v krizo. Težave bodo imeli tisti, ki imajo bolj nežne bolide in kateri že v sezoni 2020 so imeli težave spraviti pneumatike v pravo temperaturo. Ti bodo sedaj imeli še večje probleme in rešitve so take, da niso nikomor všeč. Najbolj enostavna je tisto, da se dvigne kot aerodinamičnih profilov in tako poveča silo, ki tlači pneumatiko v asfalt. A seveda to po drugi strani pomeni samo nekaj, da končna hitrost bo bistveno nižja. In seveda zopet bomo videli to, da bo čas na krog bistveno nižji, čeprav tak bolid skozi ovinek bi lahko imel tudi višjo hitrost, a težava je nekje drugje. Bolid Formule 1 lahko prehiti svojega nasprotnika na ravnini in kolikor se ima malce višji tisti kot aerodinamičnega profila, tudi sistem DRS ne pomaga. Pa seveda v razmislek glede tega, kar nas čaka pred začetkom sezone 2021. Hvala za vašo pozornost ter nasvidenje.